Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni. Gledate oddajo Iz oči v oči. Nocoj pa v studiju gostim Natašo iz skupine, natančne dueta Sini Galeb. Nataša, lepo pozdravljena. Ja, pozdravljena. Z Natašo so zmenjeni, da se bova tikali, so se že večkrat srečali in vsakič prav lepo poklepetali, tako da verjamem, da bo tudi nocojšnji pogovor res nekaj, kar bo tudi paša za vaša ušesa. Nataša, za začetek pa bi te prosila, če se lahko predstavim našim gledalkam in pa gledalcem, torej kdo si, odkot prihajaš, čim se ukvarjaš? Ja, v bistvu ukvarjam se z glasbo, a ne? Smo Sini Galeb, delujeva bolj kot duet, je še Saša zraven. Lahko nas je tudi sedem, ampak to nas je bolj za jug. No. Aha. Tako da Sini Galeb ime pač imamo potem, ker delamo morske pesmi, z morskim pridihom vse. A ne. Delamo pa slovenske, dalmatinske, hrvaške pod Sini Galeb. Zdaj pa pod Nataša in Saša pa Balkan varianto. No. Tako da... O tem, da vaju poznajo po širšem delu Evrope, oziroma, če lahko rečem kar regije, bova spregovorili v nadaljevanju. Sicer pa za začetek, omenila si glasbo, da je glasba dejansko tvoje življenje. Slišala sem, da veliko krat, kar tako čudno malo pogledaš, če nekdo na odru fuša, po domače povedano. Pa... Dobro, saj se zgodi, vsak se trudi po svoje. A ne? Mogoče res, jaz sem igrala 8 let violino in je potem sluh malo bolj izostren. In potem pa slišaš vsak, tudi Saša včasih, ne? Malo tako pogledam, tudi to se zgodi. Pak... Naletela sem na en starejši članek in na tistem članku je prav pisala, da te bolijo ušesa in da te s tem Saša kaznuje, če te pelje, kakšen tak amaterski band poslušati. Tudi to se je zgodilo, ja. Aha. Tudi to se je že zgodilo, ampak dobro. Sam se pravim, razumem, a ne? Vsak se trudi, jaz vsakega cenim, ki se ukvarja z bilo čem, ne samo z glasbo, kar koli, a ne? Ko pač dela. A ne? Človek se trudi in vsak je, kako bi rekla, no? Ne vem, vsak mu gre ta čast res, lahko rečeš. A ne? Ampak ti imaš res 100-odstoten posluh. Si tudi glasbeno izobražena ali si tako samouk? Ne, v bistvu učila sem se violino 8 let, pa flavto. Igrala sem v enem orkestru tudi takrat, drugače v pevskih zborih. Da bi pa tako posebej hodila, pa ne. No, mislim, za solo petje to nisem šla. No, že na začetku smo omenili, da sta Sini Galeb predvsem duet, torej ja. Nataša in Saša. Kaj pa lahko razkriješ o tvojem moškem delu dueta? On je drugači Srbi, on je srbski Rom. A ne? On tudi poje glih tako slovensko, srbsko, hrvaško, vse. Tako da se dopolnjujeva, oba dva pojeva vse. Res je tak črn, če mogoče koga kaj zmoti to, ampak je super človek. Sej, pomemben je karakter, to je tisto, tako, kar šteje. Točno. Dejansko je bila to pri vama ljubezen na prvi pogled. Brala sem, da sta se srečala, on bi pač takrat nekam moral oditi, ampak je ostal kar pri tebi. Mi smo se srečali, imeli smo, na eni poroki smo igrali, pravzaprav. In on je bil gost vmes. In je prišel za 5 par njihovih pesmi in res bi mogel nazaj za Srbijo, ampak potem je tukaj ostal. Počasa je to nekako... Delala sva eno pesem duet, to je bila najna prva pesem, slovensko-romski duet. In se je zelo prijel, no, sploh v Prekmurju, tako da to moram reči. In odločila sva se pol glede na to, da je vse tako bilo dobro sprejeti, sva delala pač skupaj naprej. A ne? In je do tega prišlo, da je pol kar tukaj ustal. Evo. Ampak nista samo delala, to je bila ne samo glasbena ljubezen, ampak tudi dejanska. Potem se je razvilo še več, ja, to je tudi res. Zdaj sva že dolg skupaj, 10 let, tako da je že dolga doba. No, ampak ti si Slovenka, nimaš romskih korenin. Ne, jaz sem čista Slovenka. Lahko kaj poveš o tvojem tem ozadju, torej, iz kje prihajaš, kdo so tvoji starši, kje si odraščala? Ne, moja mama iz Dolenjske, oče iz Notranjske, odraščala sem v Ljubljani. Zdaj pa živim, hišo imam blizu aerodroma, no. Tako da...
povsod sem mal. Sicer sem pa najmanj doma. Smo okoli in okoli, po celi bivši jugi, imamo nastope in tako naprej, tako da veliko spimo celo po hotelih. Bolj malo smo doma, no. Pa je preveč osebno, če te vprašam, kako so pa tvoji starši sprejeli, da si domov pripeljala Sašo? O, imela sem probleme in to eno leto mislim, da kar. In to velike probleme, a ne. Sicer moji starši imajo radi vse ljudi, ne delajo razlik, ampak da bi bil pa moj partner, to je bilo pa hudo. Že kar je iz Srbije, pa še Rom, a ne, in je problem. No, zdaj ga imajo pa zelo radi. Očitno se je dokazal, da te je vreden, je moral skozi kakšne posebne preizkušnje. Ne, saj moram reči, on je zelo dober človek in glasbenik. On ima tudi za sabo te glasbene pač korenine, a ne, oče njegov, dedak in tako naprej. Edin, kar je pri njemu, a ne, slaba lastnost, to je pa pač njegov temperament, ljubosumje in tako naprej, to pa je, no. No, samo verjetno imaš tudi ti temperament, taki živi rdeči lase, zagotovo kaj razkrijejo o tebi. No ja, to ja, no, ampak jaz vse ne delujem tako, no, kakor on, res, to on je zelo tak. Nisem jaz toliko temperamentna kot on, no. Ampak ustvarila ste si ne samo hišo blizu letališča, Brnika, ne, oziroma letališče Jožeta Pučnika, ampak imate celo letno rezidenco, če tako rečem, na slovenski obali. Res je v Izoli, tako da včasih, kadar imava čas, pobegnava tja, tako da sva malo na morju, da se umakneva od vsega. Sicer je bolj malo kdaj, ampak greva si najdeva, si vzameva. Sedaj smo v oktobru, tudi v tem letnem času hodita na morje, uživati sončnih zahodih. Zdaj lepa niso bila že mogoče kar en mesec. Enostavno nama ne uspe. Pa tudi zdaj je že kar malo hladno postalo tam, tako da nama je v bistvu vse en, ali smo tukaj ali tam. Verjetno pa ste imela zdaj z tem jesenskim mesecem tudi že veliko nastopov spet, sta prišla že spet v te stare tire. Ja, svoje nastope imamo skozi. Udeležujemo se tudi dobrodelnih koncertov, potem vse sorte, no, poroke, praznovanja razno razna. Tako da delamo vse. Omenila si te dobrodelne koncerte, tega sta se udeležila tudi okrog 10. 11. oktobra v Novi Gorici, če se ne motim. Lahko kaj več razkriješ o tem koncertu, za koga je bil? To je za otroke, pa za revne družine. Tako da super je bilo, veliko nas je bilo, tudi kar dost tudi znanih pevcev. Tako da lepo mi se zelo radi se udeležujemo teh koncertov dobrodelnih, ker če se da pomagati, a ne. Z veseljem. Ja, to je res lepo, mislim, ker nekateri glasbeniki se dobrodelnih koncertov raj izogibajo, ker so v preteklosti naleteli že na kakšne negativne izkušnje, ti pa, Saša pa verjetno ne. Ne, do zdaj nisem imela nikoli negativnih izkušenj, vedno je bilo vse super, vse v redu, tako da nimam kaj reči. In tudi v bodoče se bova udeležvala, če bova le imela priliko, no. No, z dobrodelnostjo so veliko krat povezane tudi živalice. Imaš rada živali? Seveda. No, glede tega so bila pa jaz pa Saša živo nasprotje. Jaz imam zelo rada živali, jaz bi jih kar s ceste pobirala pa rešvala in tako naprej. Njemu so šle pa kar lase po konc, ne. On niti ni imel rad živali. Zdaj imam pa psičko, pasma je japonska Akita Inu. No, to ima pa zdaj rad in tudi zdaj, kar sva mi dva skupaj počas začel, malo sem ga spreobrnila, ne. Zdaj ima tudi on rad živali, tako da se, da je čist drugač zdaj, no. Ja, super. Da lepo. No, živali ima rada tudi Saška Lendero, se poznate, sodelujete glede na tem področju tudi kaj? Ja, seveda. Ona je zelo v redu, tudi Miha, ne. Smo prijatelji, poznamo se dobro. Tudi ona dva ima ta rada živali, res je, tako da nekaj skupaj ga imamo, evo. Mogoče še kaj več. Saška med drugim prepeva, o mama, mama, ljubim cigana Jana. Ja, res je. Se najdeš kaj v tej pesmi? Tudi mi pojemo to pesem sicer, ampak mi jo pojemo v romskem jeziku, no. A nam poveš, kako se pa to sliši? A je preveč? Vem, da nimaš ogrevanih glasilk, ampak vsaj v besedilu, kako gre ta tekst?
začne se cigani ljubljati pesni, a pesni ne prastije. In to je ruska romščina, aha, ne? Tako da, fajn, meni je všeč, no? Sicer... Uh-huh. Si se sliši tako posebno eksotično, lepo? Znaš tudi sicer romščino? Ne, aha, ne znam. Določene besede ja, drugač pa, da bi tako razumela ali pa znala, to pa ne. No, znam srbsko, hrvaško, aha, dalmatinsko, rečemo slovensko, ampak to pa ne. To pa ne. No, morda pa je še priložnost, da se to tudi naučiš. Ampak, ja, ja, kar povej. Ja, je tako, ne, mi pojmo drugač tudi kakšne ruske pesmi, uh-huh, italijanske, angleške, ampak je tako, angleško ja, zdaj pa italijansko in rusko, jaz ne razumem. Uh-huh. In ko smo mi pač te pesmi, ko pojmo na praznovanjih, če je kakšen tak človek, ne, kakšen gost, ga vedno spoštujemo in zapojmo tudi te pesmi. Meni so fonetično vse napisali, tako da zdaj, ko to pojem, je čisto pravilno. Imeli smo celo ene Ruse, so se začeli z mano rusko pogovarjati, so mislili, da jaz to ful obvladam, a jaz nimam pojma. Torej, dober, ja, dober. No, sicer pa si zelo zanimiva, tako po glasbeni plati, tudi za številne slovenske glasbenike, pa tudi tuje. Številnimi namreč sodeluješ, a ne? Ja, sodelovali smo in že z Nedo Ukraden, zdaj, kar se tiče hrvaških pevcev in tako naprej, a ne? Rečemo Novi Fosili in tako naprej. Pela sem tudi back vokale, v bistvu studijska back vokalistka sem bila včasih. Uh-huh. Cocejo, Radolfejo in tako naprej. Helini Blagne isto, a ne? Uh-huh. Tako da, tudi glede, srbske pevce, dobro, teh verjetno itak verjetno ne poznate dost. Drugač smo tudi z njimi sodelovali zelo veliko in še sodelujemo. Ja. Da, mi smo prepričani sicer, da je slovenska glasba najlepša glasba, seveda, ampak glasbo združuje, tako da moramo biti odprti seveda tudi do kakšnih drugih. No, ampak če ostaneva predvsem pri teh slovenskih, torej, bila si back vokalistka pri Heleni Blagne, za katero pesem? Ho, bi se jaz zdaj spomnila, to je pa že tako dolgo nazaj. Aha, torej, greš, enostavno... narediš in odideš, ja, in zate tako, zgodba, ja, zaključena. Tako, ja. Pokliče me pač producent, pridem, aha, in to je to, a ne. Kaj pa z ostalimi? Vem, da si bila back vokalistka celo pri Brandyju, legendarnem našem Brandyju, pa tud pri Wernerju, ja, prav tako še en legendarni glasbenik, pa pri Ptujskih pet. Isto, ja. Sicer z Brandyjem sem delala pa prav pri njemu doma v studiju, ne. Tam sem pa prav, tako, ko sem bila njemu back vokal, smo prav tam delali pri njemu, ne, tako pri producentu, kakor nas je klical za druge glasbenike, ne, tle je bilo direktno. No, pa veliko krat se govori, a ne, da so nekateri glasbeniki nasploh na svetovnega kova, veliko krat nekako ljubosumni na back vokaliste, ker back vokalisti imajo veliko krat boljši glas, boljši posluh, kot pa dejansko tisti, ki je potem v ospredju. Ne, Brandy je bil super, ja, moram reči, nikoli je bilo nač. Z drugimi pa niti nisem imela tako osebnega stika, ko sem bila back vokalistka, a ne, ker sem prišla v studio pač od pet in to je bilo to. Sicer pa se dobro razumeš tudi s Ferijem Lanščkom, prav tako tvoj partner, ja, Saša. On pa vam piše tudi besedila, če se ne moti. Ja, da, dva besedila nam je napisal, aha, on. Tudi v videospotu je v našem. Ja, se ima zapisano Baba Roga. Baba Roga? Tako je Buba pisal? Mara. A res? Ja. V redu, tako je iz članka je dobesedno vzeto. Mogoče so se zmotili. Drugače je Buba Mara in naslov pesmi, a ne, ki je on noter, ja. A ta Baba Roga je pa potem, ki z vami povezana? Ne, nič. To pa ni nič povezan z nami. V redu, dobro. Očitno sem potem napačno gledala, ampak tako je pisalo, tako da zato pa ne odgovarjam. Ampak glavno, Feri Lanščak je pa tudi pomagal, če se ne motim, da sta potem nastopila v filmu Šanghaj, ali je tudi to viralno? V filmu viralno. Šanghaj? Ja, na nek način ja, ne. Ko so prišli pač te ljudje, ko so delali ta film, aha, so prišli, da bi najdel ljudi za igralce, a ne, so hoteli na vsak način, da gremo tudi mi.
ampak mi dva sva bila takrat sicer proti. Ampak no, nekako smo se v glavnem odločili, oni so nas slišali v enem lokalčku, kjer sva mal pela in jim bilo všeč. In potem je Saša Lošič iz Plavega orkestra nam je napisal eno pesem, ki jo noter odpojeva na koncu, na srečnem koncu na poroki v tem filmu. Pa je to vse, torej sta samo kot glasbenika, torej v svojih vlogah tam nastopata? Ja, samo kot glasbenika in zdaj se pripravlja spet nov film, drugo leto, no, so nas pa tudi že povabili, tako da. Boste imela videli, tam kakšno tam drugačno ne, vlogo? Ne, ne, kot glasbenika, drugačne. Pa si sicer želiš, ne vem, preizkusiti v kakšni taki filmski vlogi? Kaj pa vem, meni se zdi, da meni bolj glasba leži. Čeprav jaz, ko sem bila v šoli, sem hodila k dramskem, pač temu krožku in smo nastopali, imela sem vedno glavno vlogo in po Cankarjevem domu in tako naprej. Ampak nekako se mi zdi, da se bolj najdem v glasbi. In če bi dobila recimo ponudbo za kakšno tako vlogo, kaj bi bila zate sanska vloga? Glasbenica. Glasbenica, ampak ne, v redu, če bi bila naprimer v telenoveli, bi bila dobra, zlobna? Ne, ne dobra, ne, zlobna, ne. To ni po mojem karakterju. Ja, res ne, ampak dejansko ti ne zavrneš nastopov, niti če si ne vem kako bolna. Glavno, veliko krat si na odru že nastopala, tudi če si bila že čišvoh. Ja, z visoko vročino, to se je zgodilo. Imeli smo decembra, naprimer, 42 nastopov. Kjerga decembra to? To je bilo lansko leto. Kosilo, večerja in tako naprej. To je dva nastopa na dan. Ja, grozno je bilo res. In normalno mi je padla odpornost. Dobila sem vročino, visoko, vnetje v šest, ko mi sem stala, ampak sem šla odpetno. Odpovedali smo samo enkrat nastop, ampak to je bilo pa, našli smo jim druge glasbenike za menjavo, res pa nisem mogla iti, ker mi je rekla zdravnica, če bom šla pet, grem direktno v bolnico. Sem imela začetek pljučnice. Drugače pa načeloma ne odpovedujemo nikoli. Drugače pa, če veliko dobre volje in pa dober make-up sem slišala. Pa ja, pa to je to. Se vse zakrije, a ne? Vse se zakrije, a ne? Poznaš pa tudi nekatera ta domača zdravila, če se ne motim. Torej, domače pripravke, čajčke in podobne stvari. Pa tudi, pa malo cimet, med, čaj, take stvari. No, pa kakšen lekadol tudi vmes, a ne? In potem je to tako počas se sam pozdravaš, mogoče je celo boljš kot antibiotiki, če se le da, ne. Imaš kakšen en dober recept, glih prihaja to obdobje, ko bojo tekoči noski, če tako rečem, za zdravje? To je tako, kot vsi pravijo, mislim, to že veliko ljudi sigurno ve, ingver, med, cimet, a ne, da se to pije, da se naredi ta sok od tega in se pije vsako jutro. No, znana si tudi po svojem čudovitem glasu, marsikdo v njem prepozna tudi hrvaško divo, mislim, da je Hrvaška Neda Ukraden. Pa ne vem, to je bilo že vse. Jaz se sicer ne primerjam z nobeno, res ne. Jaz pač pojem tako, kakor pojem, ne. Sama, kakršen glas imam, imam. Ampak se je pa že večkrat slišali, tako ko smo igrali, marsikdo je že primerjal z Nedo Ukraden, s Terezo, pa z Jasno Zlokič, no, tako da sem marsikdaj dobila kakšne te opaske, no. Pač pohvale, a ne? Pa je, ne, sicer se pravim, ne uponašam jih, da bi jih zdaj hotla jaz njih uponašati, ali pa normalno to so dive, ki je. Ne, ne, mogoče, ne. No, ampak od ene izmed teh div je menedžerska ekipa pristopila do tebe in te nekaj prosila, nam izdaš kaj? Ja, to je bilo pa na festivalu, ko smo bili na Korčuli, je pa menedžer od Nede Ukraden pristopil, ja, da bi delal pa z nami naprej, turnej je pač po svetu, no, tako da takrat smo to zavrnili. Niso bile take razmere, da bi lahko se šli to, a ne, tako da smo odklonili. Čeprav mi je marsikdo rekel, take priložnosti več ne bo, ampak jaz sem zadovoljna, tako kot je. Kakšne razmere so pa bile? Kaj si? Pa po eni strani moj sin, po drugi strani Saša in tako naprej. Tako da potem ni šlo.
No, če spregovoriva še malo o glasbi Sinega Galeba, omenila si, da imate res širok repertoar, torej tako od slovenskih do hrvaških, dalmatinskih in še kaj. Kaj pa stil glasbe, kaj nam lahko poveš, ne vem, o vaših najbolj znanih komadih, pa kaj zdaj, recimo, v tem času pripravljate? V bistvu naše avtorske komade, kaj imamo, ne? Mi drugač delamo dalmatinske, hrvaške, slovenske, po Sini Galeba, ne? Imamo jih okoli 40. Imamo tudi dve zlati plošči, eno na Hrvaškem, eno v Sloveniji. Aha, najprej v teh zlatih ploščah, to je res dosežek. Ja, je velik dosežek. Na katerem področju sta dobila ti dve zlati plošči? To, kar se tiče glasbe, ena je na Hrvaškem, ne, ena v Sloveniji. Zaradi prodaje. Prodanih albumov, ja, in tako naprej, ne. Imeli smo tudi 11 festivalov, od teh smo 9 nagrad pobrali. 10 festivalov je bilo na Hrvaškem, ne, en festival je bil v Sloveniji, no. Tako da, zdaj smo bili konc maja, isto na Hrvaškem, smo vzeli Grand Prix, glavno nagrado, tako da... Čestitam. Nam to veliko pomeni, no. Čestitam, ampak slovenskih teh festivalov so pa nekaj ne udeležujete tako ogromno? Ne preveč, no. Zakaj ne? Sicer ne rada to govorim, ampak ni mi glih najboljš tle v Sloveniji, no. Zaradi kakšnega posebnega razloga, veliko krat so slovenskimi temi festivali, pač tako je, povezane razne kuhinje, razna dogovarjanja v ozadju, je morda to razlog? So hrvaški festivali, če tako rečem, na rekovajih bolj pošteni? Glede tega ja, no. Zdaj na Hrvaškem tudi ne bi mogla, ne, tudi če bi hotla. Sem le Slovenka, Saša iz Srpa, ne. Tudi če bi hotel se nekaj zmeniti, bi se težko, ne, na Hrvaškem, ne. Tako da, enostavno, bolj nas vleče dol, da gremo na festivale. Torej, tam res zmaguje kvaliteta, kaj pa potem po tej logiki zmaguje v Sloveniji? Ne vem, naprimer, prijavili smo se tudi v Slovenijo na en festival, ker smo rekli, letos je pač prvič ta festival, ne, je bil na Primorskem. Dali smo slovensko pesem in dalmatinsko pesem, zbrali so nam dalmatinsko pesem, kar po eni strani se mene zdi prav, ne, če smo le v Sloveniji, mislim, Slovenka sem in vse, da nam ne dajo slovenske pesmi, a ne, to pač, pa imam rada vse pesmi, ampak tako razmišljam pač, ne. Potem tako, če pogledamo razne članke, razne govorice, razne forume, ste ravno glasbeniki tisti, ki vas kritizirajo, torej kako se lahko prijaviš na slovenski festival z neko tujo pesmijo? A v bistvu nismo krivi mi, ne. Očitno je potem to na strani organizatorjev. Tako. Saj tukaj je bilo, no, zdaj ne vem, drugi, a ne. Se pravim, ker to je zdaj ta festival, da smo se prijavili, pač to tako je bilo in lahko govorim glede na mojo izkušnjo, kako je bilo, a ne. Ne moram reči pa to zdaj za vse. No, torej, omenila si kar nekaj teh festivalov, ogromno nastopov. A vam je še kakšen tak festival ostal v tako lepem spominu ali pa v grdem? Meni je osebno več pomenil festival kot letos, ko smo vzeli Grand Prix. Več mi je pomenil, ko smo bili na Korčuli. Je bila pa Neda Ukradem prva, mi smo bili drugi, tretji je bil Alen Islamovič, Bjelo dugmeno. Tam je nekak zelo ostal v spominu. Aha, po čem pa? Ja, zaradi tega, ker smo s takimi ljudmi tekmovali, ne, ker so le popularni, znani. No, torej, pred poletjem sta zmagala na hrvaškem festivalu, potem pa me zanima, kako se je to potem odražalo na vajenem poletju, vse to, kaj je poznalo, ste imela zaradi tega kaj več dela? Vse dela imamo kar veliko, to moram reči, zaradi tega, ker igramo res ogromno zvrsti, da lahko podelamo vse narodnosti, tako da dela se ne manjka. Drugačna se je pa vzela zdaj pod svoje okrilje Kali, ki je zelo v redu. Zdaj naredili smo tudi eno slovensko pesem, zdaj že po te pesmi, ki še nismo dali ven. Mislim, da na radijske postaje je celo poslala Kali, nismo dali pa tako ven, ker bomo delali še video spot in bosta šle potem obe naenkrat. Tako smo zmagali in zdaj ta nova. Torej, vzela vas je pod okrilje ista menedžerka, kot ima, naprimer, te najbolj znano skupino Čuki. Pa si želite iti po poti Čukov?
Pa jaz bom rekla, nam je važno, da nas ljudje še malo bolj spoznajo. Vse nas že zdaj veliko poznajo, a ne? In da razveseljujemo ljudi, tako kot smo jih zdaj, in da so ljudje zadovoljni z nami. To mi največ pomeni. Imaš tudi kakšne te feedbacke, torej odzive teh oboževalcev. No, glede na to, da si na začetku rekla, da je Saša ljubosumen, te verjetno kar čuva, a? Pa moram reči, da kar, no. Tako da, zdaj je sicer malo bolj, še malo sem si tisto svoje mesto naredila, a ne. Na začetku je bilo to grozno, ne. Zdaj pa, sicer pa nekaj paziti, se itak pozna me, kakšna sem, ve, kakšna sem in jaz mislim, če si ti zaupaš in da je med seboj na razumevanje, da se vse da narediti, pa vse skosite, ne. Kako lepa misel, Nataša. Bova s to mislijo kar zaključili do oglasov, torej sedaj se na vrsti oglasi, vendar, drage gledalke, dragi gledalci, ne zamudite, že čez nekaj trenutkov sva z Natašo nazaj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni v drugem delu oddaje Iz oči v oči, v kateri nocoj gostimo pevko Natašo iz skupine oziroma dueta Sinji Galeb. Nataša, če spregovoriva še malo o letošnjem letu, pa ja, o tem, kaj vas še čaka. Torej, letos je bilo bolj malo dopusta, sta pa odšla kam? V Črno goro? Ja, ja, v Črni gori sva tudi bila. Že toliko časa nazaj, ne, da je že pozabljeno za dopust. Ja, točno, da res. Sva šla mečkam pogledat, ker nama je v spominu ostala, ne, ta Črna gora. Namreč Čehi, to je njihova televizija, pač, ne, oni nas kličajo velikrat tja in zdaj so nas poklicali, da bi šli z njimi, to je bilo lansko leto, v Črno goro, ker Čehi zelo obožujejo dalmatinsko glasbo. Imeli smo par koncertov, par intervjujev, razno razna snemanja, to je bilo mogoče kakšen teden, no, potem smo se pa pač vrnili. Zanimivo pa je, imeli so tri avtobuse ljudi svojih sabo, vsi so znali naše pesmi na pamet, ampak razumajo nič. Ne, prav zanimivo. In nama je bilo lepo, no, tako da leta sva rekla, greva se mečkan spočiti, sicer ni bilo dolga, ne, ampak je bilo fino, no. Zdaj, drugo leto pa upam, da nama bo uspelo v Turčijo. Tja si pa želim, no. Okej, Turčija, ampak najprej deva še tele Čehe malo obdela. Ja. Torej, v Črni gori so vaju snemali oziroma spremljali Čehi, češka televizija. Kako pa je prišlo do tega sodelovanja s Čehi? To je enkrat en gospod, v bistvu DJ. On je z njimi sodeloval in je nekako nanesla beseda na nas, so se pogovarjali, potem so nas prišli poslušati in tle je bilo to in potem so nas začeli vabiti. In zdaj so rekli, da bi spet letos prišli na televizijo, tako da niti ne vem točno kdaj, kako, a ne, tako da bomo probali uskladiti, no. Ampak takole, ko te poslušam, vidim, da v bistvu te bolje oziroma vaju kot Sinji Galeb ali pa kot Natašo in Sašo bolje poznajo v tujini kot pa v Sloveniji. Ja, v tujini nas res veliko poznajo, no. Res veliko, naj bo to Hrvaška, naj bo Srbija, no evo, Češka. Pa v Sloveniji pa se mi zdi predvsem v Prekmurju. Ko sem danes omenila enemu izmed sodelavcev, ki prihaja iz tega konca, da k meni pa pride Nataša iz Sinjega Galeba, je pa prav rekel, ja, se pozna, te dva sta pa nastopala. Mislim, da Maja v Prekmurju, da je omenil, da sta Maja nastopala, mogoče. Možno, da sem bila, jaz sploh ne vem več res, ker imamo čisto vsak vikend, imamo petke in sobote, kar moram reči polne, tako da sam še pišem v zvezek, no. Samo še rezervacija. A imate potem že ta december tudi že tako rezerviran kot zadnji december? Ja, imamo že kar vikende vse, no. Vikende vse. Sem pa kaj tu čez teden, ne. Tako da letos sva tudi rekla, da ne bova toliko je mala, kakor sva imela lansko leto. Ampak pač vikende, vmes, če bo kaj tazga, a ne, tudi drugače pa, da se mejhan umiri to. No, pa ko sva prej že tole Črno goro omenjali, kako pa sta potovala tja? Mislim, vprašam zato, ker sem prebrala, da se bojiš letal. Z avtom sva šla. Sicer sva se dolgo vozila, ampak nič hudega. Spravim, raje 4 dni z avtom, kakor 3 ure z avionom. Tako da,
Pa je ta strah res tako velik ali je to tako malo pretiravanje po filmsko, po zvezdniško? Ja, ne bojim se jaz višine, sploh ne. Samo imela sem ene tri ljudi, ko so rekli, da so bili gluhi na eno uho, tudi po tri dni. Meni je pa to grozno, že če sem prehlajena, pa da se mi zamaši uho. Meni je to res veliko hujiš, kakor vročina in bolezen in vse. Ja. Ne? In iz tega razloga se ne upam. Evo. Pa so bile to tako verodostojne priče, da jim verjameš to oglušitev? Ja, ne vem, kaj svem. Mogoče ena oseba je taka, no? V bistvu, ko mi je kot mama. Ne? Uh-huh. Zdaj, se pravim, vem pa ne, no? Nisem probala, tako da mogoče. A pa si vedno tako previdna, torej, ok, na letalo, ne, zaradi tega, da imaš res totni sluh in posluh. Kaj pa ostalo? Torej, glasbeniki morate res zelo paziti na se, na svoj glas, to je vaš kruh. Ja, to je res, ja, to je res naš kruh, tako da malo moramo biti pozorni, a ne, glede teh prehladov, mrzlih pijač, mehurčkov in tako naprej, na vse moraš malo gledati, a ne. Pa paziš na ledvice, pa šal nosiš? Nič. Aha, no, torej pa glede na to, normale. Ko smo se prej pogovarjali, glede aviona, ne, je še nekaj, mi bi mogli iti lansko leto, en mesec v Dubaj in 14 dni v Egipt in to v te klube, imajo srbske, hrvaške klube igrati, ne. No, in smo odpovedali zaradi mene, ker se nisem upala. Letos bi mogli iti en mesec v Ameriko. Isto nismo šli. Tako da Saša je bil prav jezen že, ne, na mene. Aha. Kako pa zgleda ta jeza? Mislim, verjetno je zaradi tega, ker se pač bojiš letala oziroma sesti se na to. Tudi vajna karijera malo prikrajšana, bi rekla, da je tako? Pa jaz bi rekla, da ne, glih tako imamo tukaj veliko, pa a ne, tako da sem rajš tako, kakor je, no. Aha, omenila si tole Ameriko, kaj pa je bilo to, mislim, kdo vas je vabil, s kakšnim namenom? Saša je v bistvu, to je pa Saša naredil en kontakt z enim človekom dola, ne, sta se menila isto za glasbo. Ena v bistvu gostilna je to, no, ki bi non-stop rabila, ne, zdaj cel mesec glasbo. Noter imajo vse sorte narodnosti in zaradi tega nas je potem vabil tja. No, in takole, ko hodeš na ta koncert, nekatere slovenske zvezdnice vem, da imajo kar zahteve. Nekatere se zadovoljijo že s tem, da se jim ni treba dejansko preobleči v avtomobilu, nekateri imajo več želja. Kakšne želje pa imaš ti, torej, da se ti pred nastopom omogoči kaj vse? Ne, jaz nimam nobenih želj. Za mene je samo, evo, da je elektrika, pa da imamo streho nad glavo, če je slučajno, da ješ drugo, pa ne. Kaj pa prava luč, pa pravi tip vode? Ne, sploh ne. Kolikor je to sploh ni problem. No, še malo o tej vaši glasbi, o vaših nastopih bi za proti koncu spregovorila. Torej, katere so pa tiste vaše avtorske pesmi, ki so najbolj znane? Če se ne motim, sta takoj po koncu poletja izdala pesem Če ljubiti je greh. Ja, no, to je ta nova pesem, ki bomo delali tudi videospot, ne? To je ta pesem, pred njo pa Nikada više. To je pa tako, smo zmagali na Hrvaškem. Ne? Zdaj ta Nikada više je tudi objavljena, že na YouTube in spot je narejen. No, ta nova pa še ne. Ta nova pa še ne v slovenščini, ampak verjetno boste štartali potem tudi na radijsko postaje. Ja, tudi. Vse mislim, da je celo Kali že razposlala pesem povsota. Sam, da ni šlo pa še tako na televizijo normalno, ker še ni videl spota. In tako naprej, no. O čem pa pesem govori? Pa v ljubezni, tako kot vse naše pesmi. Vse naše pesmi imamo take, ne. Pa je morje, tako, ljubezen in tako naprej. Morje, ljubezen, torej to, za crkljace. Kar imamo vsi radi, a ne. Pa je v njej tako kaj autobiografskega? Ja, je kar dost. Sej, te pesmi, ko jih pač mi pojemo, imamo take producente, in ko nas poznajo in vejo, kaj nam pristoji, a ne. Zdaj moram omeniti tudi Bojana Šarugo, da z njem veliko delamo in je zelo v redu. Normalno on je za znane tudi dela, za znane pevce. Tako da smo zadovoljni, da imamo tudi njega.
In kako potem izgleda ta tvoj delovni dan? Torej, kot smo slišali, ogromno nastopov, pa dve zlati plošči, ki ne prideta poslani dejansko od Boga, ampak se treba za njiju kar potruditi, ja, bilo verjetno. Se, ja. Torej, kako izgleda tvoj dan? Koliko od delovnika je dejansko posvečenega samo za kariero, samo za glasbo? Ha, mislim, da imamo zelo veliko tega posvečenega za glasbo in kariero. Res ogromno. V bistvu je malo prostega časa. No. Tako da, kadar ga pa imamo, si pa res tist probamo vzeti, gremo malo s psom ven, imamo kuškane. Zdaj prava, da bova šla za ene par dni v toplice, mogoče malo. Za spremembo, če nam bo uspel. In tako. Kaj pa ta Turčija, ki si omenila, da si želiš, da ti letos tudi uspe? Letos nama ni uspelo. Sem mislila, da bo letos. Aha. Upam, da nama bo drugo leto. No? Tako da bomo videli. Je pa tudi, ko moram omeniti, pa še, no, da tudi delamo na področju v Srbiji. A ne? Na tem smo imeli pa hit leta. Res? Tako da smo dol tudi veliko, nas tudi kar poznajo. Smo v produkciji Sezam, kjer so tudi lepa Brina, Severina in tako. Tako da delamo tudi tam. Torej, če prav razumem, če želiš biti uspešen glasbenik v Sloveniji, moraš ciljati vsekakor širše, ker verjetno je v Sloveniji težko priti do kruha samo na glasbenem področju. Je treba ciljati širše. Jaz sem se v bistvu zelo matrala tle v Sloveniji, da so sploh pesmi prodrle na radijske postaje. Nekak, kar niso hotel vrteti, ne nič. Ne? No in potem sem se pač odločila, smo šli na Hrvaško s tem producentom in tako in je res uspel. No, na kar so me pa začeli klicati, če lahko vrtijo, če lahko pridemo na intervju in tako naprej. Se pravi, moje mnenje, da moraš prej v tujini uspeti, pol šele doma. Ne? Potem te šele doma cenijo. Te vidijo, ja, drugače te pa ne. Kar je škoda, ne? Zdaj, glede na to, da prideš v Srbijo, slišaš srbske pesmi, na Hrvaško, Hrvaške, mislim, da bi bilo lepo v Sloveniji, da bolj slovenske, ali pa vsaj, da Slovence malo bolj naprej dajo, a ne? Očitno so potem tudi na teh radijih, nekaterih, ne vseh, te lobi, ki v bistvu bolj naprej rinejo nekaj drugega, kot vse, pač vse drugo kot pa slovensko. Ja, je, vse tako je, ne, meni so vse pesmi všeč, res. Vse je prav, da je malo mešano, normalno, da je prav. Sam ni pa prav, da slovenskih glasbenikov ne upoštevajo toliko veliko, ne vem, tudi če imajo kakšne koncerte, pripeljajo iz tujine glasbenike, namesto da bi slovenske glasbenike pripeljala, ne. Tudi veliko krat na nastopih, ki je sicer predviden za nekega slovenskega pevca, pevko, pripeljajo potem kot neko predskupino ali pa za njim skupino z nekoga, ki ni Slovenec in verjetno ravno s tem, da bi še bolj napolnili dvorano. Ja, zato, ker nam se je tako usedla, ne, v srce ta dalmatinska glasba, ne, dobro tudi Hrvaška in normalno, marsikjer Slovenc celo rajši posluša to kot slovenske pesmi, prišlo je pa že od tega, ne. No, ampak najprej treba vedeti, kdo si, da ja, potem tako, lahko greš točno naprej, pa tudi normalno pogledaš nazaj, a ne? Res je, ja. No, ampak, če sva še malo pri teh potovanjih, zasledila sem, da si pa želiš tudi v Indijo. Ja, tudi to si želim, sam verjetno ne bom šla. Razen z vlakom, ne, z letalom ja, pač ne. To. Pa zanimajo me te različne kulture, ljudje in tako. Iz tega načela bi rada šla tja malo pogledati. Morda tudi zato, ker je tvoj partner Rom. Romi pa naj bi izhali ravno iz indoevropskega področja, območja. Ja, to mi je pa govoril, da je res izhajajo iz tama, ne? Ampak ne zaradi tega. V bistvu, jaz sem si to želela že prej. Predno sva se mi dva sploh spoznala, no? Tako da, ne vem, nekak me vleče na to stran. Ja, no, za Rome je večinoma značilno, da imajo lep glas. Te je to čaralo pri tvojem partnerju? Zdaj, da bi rekla samo glasba, ne. Sej v bistvu se je mogel kar tudi on namatrati, ne, da je do mene prišel. Ne. Ampak pač to, dolgoročno sodelovanje, veliko si skupaj spoznaš človeka in je potem to. Ne. Meni veliko pomeni, kakšen je človek po srcu.
Ne zdaj, da bi rekel človek sam izgled, glas in ne vem kaj. Ampak kako pa potem to sodelovanje izgleda? Torej, vidva sta skupaj 24 ur na dan, kadar niste skupaj ljubezensko, sta skupaj poslovno. Skor. Kako to izgleda? Se kdaj naveličata drug drugega? Imate kdaj drug drugega vrh glave? Pa ni, pa mogoče se kdaj zgodi, ne vem, ko igramo. En bi rad to. Zgodil se je, naprimer, jaz sem hotla eno pesem odpet. Ne, to pa ne, ne. In sva malo tako, ampak pokaževa nikoli, ker ne smeva, ne. Uh-huh. In to je pač tako, tako sva že zverzirana, no, v tem. Drugač pa ni. Pri vama je sploh potem vse. Ni teh možnih tihih tednov ali pa tihih uric. Ne, mogoče. Ne, mogoče. Zasledila. Mislim, da to tudi jaz ne bi zdržala. Aha, ok, torej. Tihe ure. Zasledila sem, no, da pa imate res tako širok repertoar, uh-huh. Menda okrog 3000 pesmi, je to res? Ja, zdaj kar pojemo, a ne vse, tako na zabavah in to. Veliko zvrsti imamo, zdaj slovensko narodno, slovensko zabavno, starogradsko, dalmatinsko, hrvaško, potem je srbska, romska, črnogorska, makedonska, v bistvu vse. Igramo od zelo starih pesmi, se pravi, bom rekla, bivše Jugoslavije, do najnovejših, do disco ritmov za mladino. Ne? Pa pač vidiš, kjeri ljudje so, kaj bolj poslušajo, več tizga igraš. Glih iz tega razloga imava tudi toliko veliko dela. No? Pa znate vseh teh 3000 pesmi, teh besedil na pamet? Ogromno. Čisto vse ne, ampak ogromno pa ja. No? In kako si človek zapomni tog besedila, to je ogromno. Mislim, če se vzame, naprimer, da ima, ne vem, poprečna pesem, kaj s tem, ok, en ali pa dva podobna refrena, pa potem najprej dve kitici, uh-huh. Pa še dve, recimo, ene šest kitic, pa še dva refrena. Si človek zapomni, recimo, ne vem, 1000 besedil samo tega? To je kilometrina. Ko ti poješ, se navadaš, ne. Sem te nove pesmi, ko so, pa ene dvakrat, trikrat malo poškila še, ne, pa se jih tako pa naučiš. Aha, kaj pa tako izmenjava? Nekateri imajo tako, da enkrat eden poje, pa drug notne oziroma te besedilne liste vrti. Sej midva imava v bistvu besedila pred sabo. Sej sem vela, da malo gozvata. Ja. Ne, glih zaradi tega, ker če Saša poje, jaz prelistam, aha. Pokažem, kaj bom, da ni premora, da gre to kar naprej. Ne? To je res. Sam nimamo pa vsega, no, v teh besedilah. Zdaj, včasih se zgodi, da pa tudi kaj pozabaš, a ne, pa malo poškilaš, normalno. No, leto se skoraj bliža koncu. Omenili sva, da imate decembra že skoraj vse vikende zasedene oziroma že zasedene. Kakšen pa še vajen načrt, tako zasebno kot poslovno, še za te slabe 3 mesece? Je, mislim, da v teh 3 mesecih edin, kar bova naredila na tem področju, je ta video spot, a ne? Potem pa mislim, da sploh ne bo več časa, ker je pa res, imamo zelo veliki granja in tega, tako da drugo leto potem spet kakšen festival, pa tako. Scenarij za video spot že imata? Ne, še. Ampak verjetno se bosta stiskala in objemala, glede na to, če ljubiti je greh? Ni greh? Pa pesem je bolj tako, no, mislim, govori malo vmes, da niti nisi tako skupi, a ne, še pol proti koncu si šele, a ne, tako da ne bo skozi tega objemanja, sigurno, ne. Verjetno vsak na svojem koncu malo tako. Ja, super. Želim torej, da ustvarite čim bolj zanimiv scenarij, morda že kar filmski, glede na to, da sta nastopila tudi v filmu Šanghaj, čakava je tudi nadaljevanje. Za konec bi te, Nataša, prosila pa samo še za kakšno lepo misel za naše gledalke in gledalce. Znaš, da naj pazijo na sebe, naj bojo pošteni in tako naprej. Drugo pa vse potem pride lepo samo po sebi. Hvala, Nataša, za obisk v studiju in pa želim vama še ogromno tako festivalskih zmag, kot tudi čim več nastopov. Najlepša hvala in hvala za povabilo v vaš studio. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Spremljajte nas še naprej in seveda želim vam lep večer.